V prihodnih letih bo bolnišnica Postojna pridobila prizidek, v katerem bodo laboratorij za oploditev z biomedicinsko pomočjo ter 3 oziroma 4 nove bolnišnične sobe. Začetek gradnje se napoveduje že prihodnje leto. Občini Postojna in Pivka ter Ministrstvo za zdravje so namreč rešili težavo, ki je doslej preprečevala gradnjo. Največja ovira je bilo lastništvo bolnišnične stavbe. Pravzaprav že v dogovoru z občino Postojna in občino Pivka dogovorili pogodbo o ustanovitvi stavbne pravice, tako da bomo imeli tudi podlago za investicijo strani Ministrstva za zdravje oziroma našega dela pokrivanja investicije. Govorili smo tudi o obsegu investicije in pa tudi o predvidenem dozitku, torej izgradnji laboratorija in pa predvidoma 3 oziroma 4 novih bolnišničnih sob, ki bi jih ta dozidek torej tudi nekako obsegal. Stavbna pravica bo sedaj prenesena na državo. To je bila pravzaprav edina in tudi najboljša rešitev, tako da bo ustanovljena stavbna pravica za obdobje, mislim, da 20 let. V pritličju bo prostore dobil nov laboratorij, kot tudi večja operacijska dvorana za ostale večje posege, ki jih zdaj ne morejo izvajati. V nadstropju bodo uredili dodatne nadstandardne sobe, kakršnih zdaj glede na povpraševanje primankuje. S to naložbo, s tem podaljškom, bi mi rešili problem oplevanja z biomedicinsko pomočjo. Dobili bi to operacijsko dvorano, ki je potrebna za punkcije. Koristili bi jo tudi recimo v popoldanskem času za posege, ki jih sedaj ne moremo izvajati, ker je pač stavba fizično premajhna in imamo večjo in 2 majhni operacijski, ki nista adekvatni za večje posege. Na prvem nadstropju pa računamo, da bi otročnice imele še dodatne nadstandardne sobe, ki vidimo, da je povpraševanje veliko in za 2-posteljnimi sobami, tako da bi bile recimo družine zraven po porodu, ne, in skratka neko domače okolje, ki ga že zdaj imajo, da bi se še implementiralo. Postojnska bolnišnica bo še v letošnjem letu pripravila vso potrebno dokumentacijo za gradnjo. Predvidoma se bo obnova začela v naslednjem proračunskem obdobju, torej 2020-2021. Ravno kar smo tudi pri sprejemanju dokumentov oziroma aktov v zvezi z proračunom, tako da bomo sredstva za to investicijo tudi predvideli v tem proračunskem obdobju. Investicija v prizidek je ocenjena na okrog 1 milijon evrov.